izobražil sem na kuhal, da se pile na reliderja z Andrejem Ribom. In to mi je povedal dan zjutraj, da sem jaz lahko danes po noč bolj spal. Da sem pa že cel dan živčen, oziroma se v bistvu kar veselim te izkušnje, ki bo v bistvu prvič in mislim, da bo tudi nepozabno. Akcija. Torej, sva, Andraž? Sva. Greva. Greva. 3, 2, 1. Levi pet, desni pet. Desni pet bo v levi pet, v desni šest, v levi šest, 100 metrov, desni šest. Levi pet, v desni pet. In v desni štiri. In desni štiri, ja. Gremo 100. 100, ja. In levi štiri v desni štiri. In desni pet. Zdaj desni štiri. Aha, tale. In desni pet. Zdaj pa levi štiri. In v desni in v levi štiri. In levi pet. In desni štiri. Super, bravo, drač. Evo, wow, to pa je bila izkušnja, noro. Noro. Dobro si je bravo. Ja, mes malo pre, malo pre hitro prebral, ampak ja. Za prvi poskus je. Hudo. Za prvi poskus, odlično. Noro, to pa je tako prav bucket list moment. Si pa predstavljaj še čelado, ja. Pa dekaren avto, pa... Noro, wow. Desetinke lovit. Kaj še po sebe, ja. Najdobra izkušnja. No takole, jaz sem zdaj v cilju, Toyota je cela, jaz sem tudi cel. Malo sem še v rdečo obraz, ker to je bil zame kar res hud adrenalin. Vmes itak ste videli, stokrat sem se zmotil, leva, desna v tem momentu, sploh nista bila pomembna, jaz sem v bistvu samo malo gledal naprej, malo zapiske, ampak Andrej je itak profesional, tako da je točno vedel, kaj dela, pa točno vedel, kam greva. Tako da jaz mislim, da to je bil res en tak bucket list moment, ki sem jo resničil. Hvala Primož še enkrat, da si me potunkil v to. To je to. Subscribe za nove videe, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!